Hvala za besedo. Torej danes smo na vladi sprejeli aneks 3 k splošnemu dogovoru. V aneksu izvajalcem omogočamo plačilo izvedenega večjega obsega programa, še posebej na tistih programih oziroma vrstah zdravstvenih storitev, kjer so čakalne vrste nedopustno dolge. Plačilo preseganja programa pa bo Zavod za zdravstveno zavarovanje izvedel po končanem letnem obračunu, to je predvidoma v začetku naslednjega leta. Finančne posledice oziroma finančni učinek tega aneksa je pa približno 10 milijonov evrov. Dve ključni vsebinski točki aneksa, in sicer bomo dosedanje 5-odstotno preseganje programa v specialistični ambulantni dejavnosti nadomestili z 15-procentnim preseganjem. V specialistični ambulantni dejavnosti posebej bo v tem programu, oziroma se v ta program uvrstijo ambulante rehabilitacije, fizijatrije, gastroenterologije, ginekologije, bolezni dojk, infektologije, internistike, alergologije, kardiologije, neurologije, okulistike, ortopedije, ORL, pedopsihiatrije in pa pediatrije. Druga vsebinska pomembna točka je povečanje obsega programa. Za 15% povečujemo program v akutni bolnišnični obravnavi. To so predvsem operacije hrbtenice, angiografija, endoproteza kolena, endoproteza kolka, artroskopske operacije, ortopedske operacije rame, endoproteza gležnja, operacije na ožilju, predvsem arterije in vene, krčne žile, žočni kamni in pa karpalni kanali. Pri samem aneksu 3 so predlagatelji posredovali 91 predlogov, 4 predlogi so bili usklajeni na arbitraži, 2 predloga, ki sem jih pa ravno kar povedal, pa je danes sprejela vlada. Med predlogi, ki so bili usklajeni na arbitraži, moram posebej izpostaviti, da smo partneri soglasno potrdili oziroma sprejeli predlog cepljenja odraslih oziroma pregled pred cepljenjem in pa cepljenje odraslih se plačuje po realizaciji brez omejitev, ker s tem oziroma s to storitvijo ne želimo dodatno obremenjevati družinskih zdravnikov, tako da bo ta storitev plačana za družinske zdravnike po realizaciji brez omejitve. To ne pomeni, da je cepivo brezplačno, se pravi, stroške pokrivamo še naprej za iste skupine prebivalstva, vendar je storitev ponovno plačana za družinske zdravnike. S tem računamo, da se bo tudi precepljenost v Sloveniji povečala. Kmalo pa pravzaprav začenjamo oziroma v začetku meseca novembra začenjamo z cepljenjem proti gripi. Aneks 3 je bil tudi podlaga za začetek izvajanja pilotnega projekta skrajševanja čakalnih vrst. Kot veste, smo na Ministrstvu za zdravje z pilotnim projektom začeli v letošnjem poletju. Pravzaprav smo znotraj 5 vrst zdravstvenih storitev, kjer so najdaljše nedopustne čakalne dobe, izbrali ortopedijo, ki je v strukturi, pomeni največji delež tistih, ki čakajo nedopustno dolgo. Pravzaprav moramo pri samem začetku projekta, preden gremo na vsebino oziroma na spremembe, ki jih v tem pilotnem projektu pripravljamo, povedati predvsem, kaj so čakalne dobe, pravzaprav definicijo čakalnih dob. OECD pravi, da so čakalne dobe posledica neravnovesja med popraševanjem in pa ponudbo zdravstvenih storitev. Definicije so pa po državah ta trenutek zelo različne, in sicer je ena izmed definicij, da je pravzaprav merimo čakalno dobo od trenutka, torej, ko vključimo pacienta na čakalni seznam, pri specialistu pa do izvedbe zdravljenja. Druge države merijo čakalne dobe od torej obiska pri družinskem zdravniku, napotitve na prvi specialistični pregled in potem zaključka zdravljenja. Pri nas pa trenutno Nacionalni inštitut za javno zdravje čakalne vrste meri v dneh, in sicer od uvrstitve na torej vpisa na čakalni seznam pa do dejanske izvedbe zdravstvene storitve. Zdaj, če gremo še na drug, če temu rečemo misterij, so pravzaprav podatki o čakalnih vrstah, tudi na tem pilotnem projektu smo se konkretno srečali za to težavo, pa vam bom potem v nadaljevanju poskusil malo bolj nazorno pojasniti, kje so pravzaprav te težave o neojemanju podatkov oziroma pravzaprav, kje se podatki v sami torej fazi čakanja oziroma čakalnih seznamih izgubijo oziroma niso med sabo usklajeni. Sam proces čakalnih vrst ali pa torej čas čakanja oziroma čakalna vrsta je relativno kompleksen proces. Poskušali smo vam skozi tole grafiko ponazoriti, kako je pravzaprav, upam, da se vidi, proces obravnave pacienta kompleksen. Na tej sliki vidite pravzaprav vstop pacienta
pri družinskem zdravniku, pa potem napotitev do specialista, naprej napotitev od specialista do funkcionalne diagnostike, napotitev na operativni poseg in pa faza rehabilitacije. Če nadaljujem potem s podatki, da bo nekoliko bolj jasna slika, na tej sliki vidite pravzaprav isti proces in pa majhne kvadratke, to je pa proces oziroma kvadratki pomenijo informacijske sisteme, ki spremljajo pacienta v fazi čakanja skozi različno obdobje. Tako da vidite tukaj, koliko je teh različnih kvadratkov, ki se pa pravzaprav, če rečem temu v računalniškem jeziku, med sabo vsi ne pogovarjajo. Tako da vidimo na tem pilotnem projektu, da pravzaprav težava, ki smo že zaznali v letošnjem letu oziroma v spomladanskem času, je posebej izrazita v bistvu tudi na torej področju ortopedije, kjer imamo pravzaprav 6 različnih informacijskih sistemov, ki spremljajo pacienta skozi obdobje čakanja. Ugotovitve, če gremo še na nekaj pomembnih ugotovitev, v bistvu z čakalnimi dobami na področju ortopedije, v bistvu moramo posebej povedati, da število vpisov na ortopedske preglede raste v povprečju za 3,5% na leto. Torej, če bi izvedli isto število zdravstvenih storitev, kot jih izvajamo, bi se nam število nedopustno čakajočih vsako leto povečevalo. Torej, moramo povečevati naše storitve najmanj za delež rasti dodatnih pacientov. Najpogostejši razlogi za odpovedi, za čakalne vrste, predvsem na operativnem delu, so odpovedi pacientov, približno 11% pacientov, ki je napoteno na specialistični pregled ali funkcionalno diagnostiko, nekje vmes odpove to storitev iz različnih razlogov. Velika večina, več kot polovica teh pravzaprav ne navede razloga, zakaj so odpovedali storitev. Nekateri poiščejo storitev pri drugem izvajalcu in potem je še nekaj manjših drugih razlogov. Naslednja točka oziroma pravzaprav največje ozko grlo pa je izbira operaterja oziroma izvajalca neke vrste zdravstvenih storitev. Približno 83% čakajočih v čakalni vrsti za ortopedske posege izbere točno izbranega oziroma natančno izbranega zdravnika in seveda to pomeni daljšo čakalno dobo. Torej, na trgu nam ostajajo izvajalci ali pa torej javni zdravstveni zavodi, ki opravljajo iste storitve, vendar se, kot sem povedal, 83% čakajočih usmeri ravno k določenim izvajalcem, predvsem na treh klinikah. Če gremo potem naprej, pravzaprav je v naslednjih letih predvidena rast teh storitev, seveda tako na torej, ambulantnih, prvih specialističnih pregledih, kot tudi na operativnem delu. Mi smo na podlagi torej, teh prilivov oziroma povečanih prilivov pacientov za te storitve naredili nekaj simulacij in sicer kako pravzaprav zmanjšati število čakajočih pacientov. Razdelili smo ukrepe v bistvu na tiste, ki jih lahko izvedemo takoj, torej z istim številom ljudi in pa z istimi kapacitetami operacijskih dvoran, tako da če bi povečali izvedbo v popoldanskem času oziroma bi v popoldanskem času izvali tudi specialistične preglede, bi približno za 13% zmanjšali čakalno vrsto nedopustno čakajočih. Vkolikor bi izvajali ambulante in pa operativne posege tudi v ob sobotah, bi še za dodatne 3% zmanjšali število čakajočih. Če bi operacije izvajali izven teh operaterjev, ki pravzaprav izvedejo največ storitev, bi še za dodatnih 8% zmanjšali storitve. Poskušam vam skozi grafiko, ki jo imam tudi sabo, pokazati, kaj se pravzaprav dogaja z različnimi ukrepi. Torej, jaz upam, da se vidi, tukaj vidite graf, vkolikor ne bi izvedli nobenega izmed predvidenih ukrepov, bi se nam število čakajočih v naslednjih 5 letih tako strmo povečevalo v nedopustno dolgi čakalni dobi. Vkolikor izvedemo postopke oziroma aktivnosti v zvezi z torej, popoldanskimi ambulantami, sobotnimi ambulantami in pa popoldanskimi operativnimi posegi, bi nam v prvi fazi, torej v prvem letu, padlo število nedopustno čakajočih in potem bi bil trend naraščanja bistveno nižji.
Vkolikor pa izvedemo vse ukrepe in povečamo tudi kapacitete, torej iz vidika operacijskih dvoran, bi pa po naših izračunih do leta 2024 popolnoma izničili čakalno vrsto tistih, ki čakajo nedopustno dolgo. Tako da projekt bomo pravzaprav začeli v tej prvi fazi, torej optimizacija A procesov, izvedba ambulantnih in operacijskih dejavnosti v popoldanskem času in potem v nadaljevanju skladno z zmožnimi sredstvi tudi povečanje kapacitet v zvezi z operacijskimi dvoranami. Začeli bomo v bistvu z tremi ključnimi izvajalci, to je UKC Ljubljana, ortopedska bolnišnica Valdoltra in pa z enim izmed večjih zasebnikov. In potem ta pilotni projekt skozi rezultate, ki jih bomo spremljali v tem obdobju, nadgradili potem ukrepe tudi za ostale 4 oziroma 5 vrst zdravstvenih storitev, kjer so čakalne dobe v deležu, kjer je najbolj nedopustno dolge. Toliko hvala, mogoče za začetek. Minister, že sami ste omenili, da so težava podatki. Kako zanesljivi so lahko ti podatki, na podlagi katerih ste vi načrtovali aneks 3 in v bistvu te ukrepe, kako je zdaj s temi podatki? Zanima me tudi, zakaj aneks 3 ni bil sprejet prej? Verjetno, če bi bolnišnice vedele že sredi leta, da jim boste plačevali preseganje programa, bi verjetno tudi lahko naredile več programa, kot ga bodo zdaj v zadnjih 3 mesecih do konca leta. Kar se tiče samih podatkov in pa natančnosti podatkov, smo pravzaprav na podlagi trendov, ki jih ta trenutek imamo, torej trendov rasti oziroma gibanja števila pacijentov, ki čakajo v čakalnih vrstah, identificirali teh 5 vrst zdravstvenih storitev. Proces usklajevanja podatkov oziroma natančnih podatkov še zmeraj poteka, tudi sam revizijski postopek Računskega sodišča na Nacionalnem inštitutu v zvezi z to informacijsko podporo še zmeraj poteka. Aneks 3 je v bistvu bil sprejet skladno za svojo časovnico, kot sem že povedal, smo imeli veliko predlogov, bilo 91 predlogov, torej vseh predlagateljev v aneksu, tako da smo žal skozi proces, ki je predpisan, izgubili tudi nekaj časa, ampak vseeno upam, da bomo z vsemi izvajalci izvedli čim več storitev. Še kakšno vprašanje? Še ima TV Slovenija, izvolite. Zanima me tudi, ali drži informacija, da je temu aneksu 3 nasprotovala zgolj zdravniška zbornica in s kakšnimi argumenti? In kako se bo se dogovorili za to popoldansko oziroma sobotno delo? Tukaj verjetno bodo zdravniki oziroma osebje, ki bo pri tem sodelovalo, pričakovalo dodatno plačilo, ne vem, podjemne pogodbe za delo v popoldanskem času, zato ali tukaj je nek konsens, je pripravljeno za to, da bodo zdravniki delali tudi popoldne? In še to, bolniki gredo verjetno k tistemu zdravniku, za katerega so slišali, da so bili, ne vem, ostali bolniki z njim zadovoljni. Ni pa neke lestvice, ki je manj zapletov, kateri zdravnik je bolj uspešen. Kako boste ljudi prepričali, da gredo recimo v neko regionalno bolnišnico, kjer morda tisti zdravnik opravi manj posegov, je mogoče manj zato v tem delu. Tukaj pač bolniki nimajo nekega realne ocene, kateri zdravnik bolje naredi ali pa kateri slabše. Kar se tiče samega aneksa 3 in pa predlogov oziroma sprejetih ali pa zavrnenih predlogov, je pravzaprav potrebno pogledati po samem poročilu, kako so pogajanja potekala, tako da ni vseh predlogov, niso zavrnili vsi deležniki in tudi vseh predlogov ni zavrnila zdravniška zbornica, je pa nasprotovala nekaj ključnim, zato smo kot te dve ključni nerešeni vprašanji sve dovrstili na vlado. Kar se tiče izvajalcev, ja, verjetno večina pacijentov, ki se odloča točno za določene, če temu rečemo, operatere oziroma zdravnike, ki izvajajo operacije, je to na podlagi nekih izkušenj, informacij, izmenjava informacij med pacijenti. Seveda s tem, ko si izberejo točno določenega operaterja, morajo sprejeti tudi pogoj, da je pri tem operaterju čakalna doba daljša. Seveda imajo danes pacijenti izbiro, torej svobodno izbiro, če temu tako rečemo, katerega od operaterjev bodo izbrali. Žal tukaj ta trenutek nimamo nobenega instrumenta, da bi lahko pacijente usmerili tudi v druge, bom rekel, kot ste sama lepo dejala, regijske bolnišnice. Kaj pa glede popoldanske? Kar se tiče načina izvedbe in pa samega dela, bomo takoj danes, pravzaprav smo počakali, da je šel aneks, torej da je bil aneks 3 danes potrjen na vladi, tako da bomo zdaj sedli z vsemi izvajalci in dogovorili detajle, kako bomo začeli z tem skrčevanjem čakalnih dob. Je pa
Je pa to povezano z večjimi stroški? Torej. Seveda, seveda. Kot sem že povedal, bomo v istem času morali narediti večje število storitev, tako v rednem, kot tudi v izvenrednega delovnega časa, seveda bomo zato morali zagotoviti tudi plačilo, ki je pa pravzaprav osnova tudi v aneksu 3. Kako hitro pa pričakujete, da bi se to potem tudi začelo izvajati v praksi? Kako hitro bi bolnišnice sprejele to, a rečete, ne vem, začetek prihodnega leta, že kaj prej? Glede na to, da smo v bistvu vključevali same izvajalce tudi v tem pilotnem projektu, so bili v večini faz tudi že vključeni, tako da precej dobro poznajo naslednje korake, ki jih bomo izvajali. Tako da verjamem, da bomo v zelo kratkem času lahko tudi začeli z delom. Ta trenutek vam pa ne znamo ceniti, v koliko dneh ali tednih lahko pravzaprav začnemo za to izvedbo dodatnih storitev. Tako, še zadnje vprašanje, STA, izvolite. Tadej Vrtovec, mogoče smo glede današnjega odločanja na vladi, imate polno podporo koalicije ali so kakšni pomisliki pri kakšnih ukrepih? Zvezi z aneksom, aneks 3 je bil sprejet danes soglasno na vladi, brez kakršnihkoli pomislekov. Tako. Hvala lepa, ministru. Hvala tudi vam. Hvala vam in še naprej lep dan.